su rekli Lović, tak je mamo najrajka grejo do konca. A bo šu do konca? Su rekli, hvala da vam šu do konca, pizda, to je moja pravica, to je... Moje pravice so kršene maksimalno. Življenja nimam, labodne ko seškam bajerima, več pravicka jaz. Hvala da vam šu do konca. Laboda ne smeš ubiti, zdaj još pa ti mene ubav, pizda. Vem, no ben mu nisam neč kriv, no ben mu nisam neč zavedel, hvala da vam šu do konca. Nisam jaz vedel da su oni mislili do konca, da pomeni da me ubijejo. Rekam, no najraj imamo take lovičke, grejo do konca. I evo, a prosu sam ih ne nehajo, ne mi pustio na mer, da ne bo noć iz tega, da smo taka družina, da en za druzga bi umrl. I kad bo pizdarija, se bo fotru zbešal, sploh zato kad su ga oni vodili. Oni vodijo celo družino Mind Control, da mi ne verjame. Oni delajo na tem, da se zapirajo klici, da se kdo ne dobi med sabo, da se ne sliši, da se ne pogovarja. I to tog časa delajo s klici, s internetom, z občutki, z vodenjem možganov ljudem, da se ali ne srečajo, ali ne dobijo, ali ne vidijo. Od enkrat je naša družina, mi smo se prej dobivali skup na piknike pa to, od enkrat konc. Noben več, noben mu nece, noben več ne vidi, ne sliši. To je vse delček tega, velik del tega. Butajo na vsak konc, kjerkoli, evo, foter mi je dal v hiši na zagradišču eno stanovanje. Ampak so že poslali, da on ne more biti lastnik, pazi to foro. Ker so tudi močni na, v Gursu tamle, pa povsod. Zato pa imajo te zanatege za stanovanja, pa razno razne scene, ker so oni Lidi Filipčič stanovanje. Nekaj so jo nategnal, pa še par mamic, pa tako. Teta pa fotra sta lasnik stanovanjske hiše, treh stanovanj. In zdaj babi je izrazila željo, da gre eno stanovanje od spodi men, eno na vrh Beniju, vmes pa eno teti, ne. In zdaj teta se pritožuje, da pač uno stanovanje bi moglo od zgori biti pol njeno. In oni so naredili tako, ker bi fotr moj mogel biti lasnik spodnega pa zgornega stanovanja, teta pa vmes, so naredili, da ne more se pisati zgorn pa spoden flat po sebi. Da dva stanovanja iti, pa dva različna stanovanja, svoj ključ, svoj vhod, svoje vse. Da se to ne more pisati, da gre to lahko samo na eno lasništvo. A veš, da hiša ima lahko 8 ljudi, zdaj eno, pa se tepejo 20 let na sodiščih, da se zve, kdo je česa lasnik. No, pri nas je pa problem, ker so tri stanovanja, dva lasnika, da na mojega fotra gleda samo lahko eno lasništvo dveh stanovanj, ne more imeti pa on dva stanovanja v hiši po eno lasništvo svoje. Se pravi, spreminjajo zakone, delajo sami, kakor jim paše, sam da te zavlačujejo. Vejo, da teta meni tale štuk od zgori bremza, ne meni, ona bremza štuk fotru, ker hoče pol štuka, ker je bila ista matka, ne. Da ne dobi moj fotr dva stanovanja, ampak da gre zgornje na polovico. In oni so to vedeli, da bo ona bremzala. In so rekli, da se ne da dati zgoren in spoden stanovanje posebej na enega lasnika voditi. Ampak da greste lahko sam oba dva skup v eno lasništvo istmu lasniku. To je nateg. To je čisti nateg. Samo v sklopu moje manipulacije, zato da mi zavleče, da jaz ne morem prodati stanovanje, da ne morem prijeti denarja, da ne morem prijeti do preiskave. Kaj vejo pa, da imam vse za preiskavo. Se pravi, oni če bi imeli 10% tega, kar imam jaz proti njim, in uradno, in tehničnih dokazov, in materialnih dokazov, celo njihovo napravo, in ne vem kakšne vse, priče, izpovedi prič, ljudi, ki so to isto preživeli, in ljudi, ki jim je bilo groženo, zaradi mene, zaradi tega primera, in ljudem, ki so videli policajo okrog mojega bloka, točno ti lahko povejo, kjer je avte in tablce in vse. No, ti ne moreš naći, vsa vrata so ti zaprta. Kaj imajo pa oni 10% tega proti nekomu, ali pa samo s prstom pokaže v nekoga, ti greš v zapor, v norišenca, zapor, karkol. Se pravi, kjerkol te lahko kaznuje. Sam da s prstom pokaže na te. Ti imaš pa torbo dokazov in hodaš z njo po svetu, riskiraš glavo z njo in po vsak policijskih postajah in vsi obljubljajo, istim jezikom govorijo, noben nič ne naredi. Evo, že 23 mesecev. Še kradlo so mi policaji papirja na postajah, pa ko ukrade ti dokaz, kradejo dokaze, zaverajo, da jih zberaš, ukine ti socijalno pa zdravstveno,
ti ga zavleče tog da ga komika imaš, da ne možeš u tem času narezati rentgene in vse. Da ti že poteče u mjesec, da možeš spet ulagati. In to delaju že vaš čas. Tokio.